Dragi moji, pozdravljeni. Že v prejšnji uri sem vam namignil, da se danes lotevamo zadnje skupine slovenskih pokrajin in to bodo obpanonske pokrajine, nisem pa še enega druga namiga. In to je, da je to tudi zadnja letošnja tema pri geografiji. To pomeni, smo že zelo, zelo blizu konca. Tako da, kar hitro se lotimo dela, da čim prej pridemo do konca. Damo za začetek naslov obpanonske pokrajine. In obravnavali jih bomo na takšen način kot vse ostale pokrajine. To pomeni po običajnem ustaljenem redu. Prva stvar, ki jo bomo pogledali, je torej reliefna dvojnost. In že vemo, kam gremo to gledat. A je tako? V učbenik odpremo na strani 130 in pogledamo, kaj nam prikazuje zemljevid. Vidimo, da imamo spet tipično reliefno dvojnost. Na eni strani imamo višinske reliefne oblike, na drugi strani pa imamo nižinske oziroma ravninske reliefne oblike. No, in razdelitev je enostavna. Piše nam, s temno so označena obpanonska gričevja, s svetlo-zeleno pa obpanonske ravnine. No, pa za začetek poglejmo, katera so ta gričevja. Ker poglejmo sistematično, pa štartajmo v severovzhodnem delu Slovenije. Najprej imamo napisano Goričko, potem Slovenske Gorice, pa Haloze, ki so malo bolj z veliko napisane, potem imamo pa malo bolj z manjšo Dravinske Gorice, pa Voglajensko gričevje, pa Bizeljsko gričevje in Krško gričevje. Ker je pa danes glih akcija, a veste, tisti kupončki za 25% popusta, pa še malo več, jih bomo mi nekaj, torej odšteli, jih bomo dali nekaj za popust in si bomo zapomnili samo res tiste najpomembnejše. To bodo pa naslednje tele. Takole, torej nekaj popusta. Preden jih gremo gledati na zemljevidu, pa si poglejmo še, katere bomo pa ravninske pokrajine pogledali. To bodo pa, če spet štartamo severovzhodno gor, najprej imamo napisano Pomursko ravnino, potem imamo Dravsko polje, Ptujsko polje, do spodaj vzhodno Krška kotlina in pa Novomeška pokrajina. No, pri tem zadnjem, pri teh zadnjih dveh ne bomo komplicirali, pa bomo bolj poenostavili, pa bomo rekli kar tako, da je to vse skupaj Krška kotlina. Torej si bomo zapomnili štiri. Pomursko ravnino, Dravsko polje, Ptujsko polje in pa Krško kotlino. Ko ste prepisali, nadaljujte z ogledom tega posnetka, vse veste, kako to poteka, ne? Naslednja stvar, ki jo bomo pogledali, bo kamninska zgradba. Pri kamninski zgradbi nikoli nismo preveč komplicirali in tudi tokrat ne bomo. Lahko bi vam naštel celo vrsto kamnin, ki se nahajajo v panonskih pokrajinah, vendar je tem kamninam skupna ena stvar. Vse te kamnine so sedimentne kamnine. Tako, da bomo zelo poenostavili, bomo rekli, kamninska zgradba ob panonskih pokrajin, sedimentne kamnine. No, naprej, podnebje, nimamo kaj, da kompliciramo. Smo daleč v notranjosti celine, kakšno bo torej podnebje? No, celinsko, seveda, kakšno pa naj drugo bo. Pomislimo že, kaj je lastnost celinskega podnebja, mrzle zime, vroča poletja. Kdaj pade največ padavin? Poleti in sicer pogosto v obliki nekih vročinskih neviht, tudi neurij, ker bomo izpostavili takoj pri naslednji temi, ko se bomo pogovarjali o kmetijstvu. In vam že lahko klika, a je to dobro, a je to slabo. Še eno stvar povejmo pri podnebju. Bolj, ko gremo stran od morja, bolj, ko gremo stran v notranjost, kaj se dogaja s padavinami? Manj jih je. Dajmo se še enkrat spomniti, torej obrnimo učbenik na stran 26, kjer imamo zemljevid s padavinami, da se še enkrat spomnimo, koliko malo res je padavin v obpanonskih pokrajinah.
Tudi iz tega vidika bo to pomembno pri kmetijstvu, ko bomo primerjali pogoje za kmetijstvo v predalpskih pokrajinah in pa v obpanonskih pokrajinah, takoj pri naslednji temi, pri naslednjem vprašanju. Torej vidimo, da če pogledamo recimo torej na najbolj skrajnem robu je manj kot 800 mm, sicer pa nekje od 800 do 1000, ponekod do 1200 mm padavin. Medtem ko, če pogledamo predalpske pokrajine, vidimo, da jih je tam vsaj 1200 do 1600, ponekod tudi več kot 1600 mm padavin, kar bi lahko rekli mnogo, mnogo več oziroma v nekaterih primerih dvakrat več ali celo dvakrat več kot najbolj sušni vzhodni deli Slovenije oziroma ob panonskih pokrajin. Tako, to je ključno pri podnebju. No, sedaj pa kar na kmetijstvo. Kaj bi sklepali glede na izoblikovanost reliefa? Ali bodo glede na izoblikovanost reliefa tu dobri, slabi ali zmerni pogoji za ukvarjati se s kmetijstvom? No, dejansko je tu kar precej ravnega površja. To pomeni, tu so zelo dobri, zaradi tega zelo dobri pogoji za kmetijstvo in tudi po gričevjih tu imamo podobno zgodbo, zelo podobno zgodbo kot pri obsredozemskih pokrajinah. Že tam smo povedali, kje se je lažje ukvarjati s kmetijstvom. Po hribovjih predalpskih pokrajin ali po gričevjih obsredozemskih oziroma obpanonskih pokrajin. Seveda se je lažje ukvarjati po gričevjih. Kako so pa rešili problem neravnega površja? Na enak način kot v obsredozemskih pokrajinah. V učbeniku imamo na strani 134 eno skico, ki nam zdaj recimo schematično prikazuje površje obpanonskih pokrajin in kateri deli, kako so obdelani. Vidimo, po ravninah je v glavnem poljedelstvo, potem po gričih pa vinogradništvo in pa sadjarstvo. Po seveda tistih prisojnih pobočjih gričev. Na drugi strani pa vidimo temno zeleno barvo na tej skici, to so pa osojna pobočja, torej tista, ki so obrnjena proti severu, ki so celo leto v senci. Tam je pa seveda občutno prehladno in tam zaradi tega uspeva samo gost. Torej, kaj naj... še eno stvar moramo reči. Torej, vidimo, relief je načeloma ugoden, skoraj bi rekli najbolj ugoden kjerkoli do zdaj v Sloveniji. Poleg primerne izoblikovanosti reliefa pa potrebujemo tudi primerno prst. Zdaj, s prstjo je pa zadeva takšna. Prst v predalpskih pokrajinah je za ukvarjati se s kmetijstvom boljša, bolj primerna, ker je bolj bazična. Seveda odvisno od tega, katero kulturno rastlino gojimo, ampak načeloma v splošnem kulturnim rastlinam bolj ustreza bolj bazična kot pa bolj kisla prst. In tu pridemo do enega problema pri kmetijstvu, do prvega problema pri kmetijstvu ob panonskih pokrajinah, namreč to je ta, da je žal prst nekoliko bolj kisla v slovenskih obpanonskih pokrajinah, če se izrazim zelo, zelo preprosto. To seveda ni nerešljiv problem, ampak zahteva nekaj več umetnega gnojenja oziroma dodajanja določenih mineralnih snovi, zaradi tega, da rastline pridobijo tisto, kar sicer v tej prsti po naravni poti manjka. Ampak postavimo se vlogo kmetovalca, kateri bo imel več stroškov z pridelavo poljščin, tisti v predalpskih pokrajinah, kjer mu ni treba dodajati to vrstnih dodatkov, ali tisti v obpanonskih pokrajinah. Seveda, tisti v obpanonskih pokrajinah bo imel zaradi tega več stroškov. No, to je prvi problem. Je pa še en problem. Dotaknil sem se ga že pri pregledu podnebja. Torej, po eni strani
Sicer je celinsko podnebje, poletje je vroče, to pomeni takrat, ko so rastline v rastni dobi, je dovolj toplo, da rastejo, vendar so problem padavine. Bolj ko gremo stran od morja, manj jih je in vidimo, kako zelo sušne so, kako občutno manj je padavin v obpanonskih pokrajinah Slovenije. To pomeni, da je zelo velika nevarnost za sušo. To nevarnost se k sreči da v določeni meri tudi reševati s pomočjo umetnega namakanja in pravzaprav sreča v nesreči je, da tu tečeta dve reki, ki imata torej najbolj ugoden vodni pretok čez poletje, to pomeni, čez poletje imata največ vode v svoji strugi, to sta reka Drava in pa Mura. Vendar ne pozabimo, izgradnja namakalnih sistemov stane. In spet, to je dodaten strošek, ki ga morajo kmetje v obpanonskih pokrajinah uračunati v ceno svojih izdelkov oziroma jim zmanjšuje dobiček, zaslužek, medtem ko kmetje v predalpskih pokrajinah tovrstnega problema oziroma tovrstnega stroška nimajo. Pa še en problem je povezan s podnebjem. Ne samo suša. Pogoste so, poleti so pogoste vročinske nevihte z neurjem in s točo. Bolj kot je ozračje pregreto, večja je nevarnost, da bo nastala toča oziroma da bo nastalo neurje. In seveda bolj, ko imamo celinsko podnebje, bolj je ozračje pregreto in večja je nevarnost za tovrsten pojav. Zdaj si predstavljajte, torej imajo sicer ugodno površje, vendar imajo manj rodovitno prst, imajo težave s sušo, če pa ni težave s sušo, in pa lahko toča uniči ves pridelek. To pomeni, res se je nehvaležno ukvarjati s kmetijstvom v naših obpanonskih pokrajinah. Po gričevjih smo že gledali, po gričevjih so ugodni pogoji, torej, ko so preuredili kulturne terase, so ustvarili ugodne pogoje za vinogradništvo in pa sadjarstvo. V tem oziru imajo približno podobne pogoje kot v naših obsredozemskih pokrajinah, s to razliko, da ko pride jesen, temperature začnejo mnogo hitreje padati, kot pa v obsredozemskih pokrajinah. Torej tudi tu so obpanonske pokrajine v rahlem minusu. No in kaj bi ob zaključku tega pregleda, kakšen sklep bi potegnili? A je torej, so dobri, a so slabi pogoji, a se torej je tu pomembno kmetijsko območje v Sloveniji ali ne? Kaj bi razmišljali na podlagi vsega tega, kar smo povedali? Glejte, kjerkoli je možno, da se človek z nečem ukvarja, se človek te možnosti oklepa, drži. In dejstvo je, da zaradi ravnega površja, precej ravnega površja, se zelo veliko ljudi tu ukvarja s kmetijstvom. Dejansko so v tem delu Slovenije tu najbolj obsežne kmetijske površine. In še nekaj, ko bomo pogledali naslednjo točko, gospodarstvo, bomo videli, da so vse druge gospodarske dejavnosti v tej skupini pokrajin so slabše razvite. To pomeni, da je v teh pokrajinah kmetijstvo dejansko najpomembnejša gospodarska dejavnost. To pomeni, najpomembnejše kmetijske pokrajine v Sloveniji, torej najpomembnejša skupina naših kmetijskih pokrajin, so prav obpanonske pokrajine. Tam dejansko pridelamo največ hrane v Sloveniji. Kljub temu, da so v predalpskih pokrajinah ali pa v obsredozemskih pokrajinah boljši pogoji za ukvarjati se s kmetijstvom. Ampak
To temo smo načeli že v predalpskih pokrajinah zaradi navzkrižja interesov, predvsem zaradi tega, ker so predalpske pokrajine na drugih področjih gospodarstva toliko bolj razvite in ker vse prepogosto dajemo prednost drugim gospodarskim panogam. Zato kmetijstvo v predalpskih pokrajinah, kljub temu, da ima naravne pogoje mnogo boljše kot pa v obponskih pokrajinah, skoraj vedno, če ne kar vedno, potegne takratko. Je pa s tem v zvezi povezan še en problem. Spomnimo se, ko smo se pogovarjali o kmetijstvu in tu dodamo, da morajo nujno pri tem dodajati določena hranila, zaradi tega, da malo zmanjšujejo to oziroma nevtralizirajo to kislost. In seveda, če se s tem pretirava in pogosto se v želji po večjem pridelku pretirava ali pa torej ni dovolj dobrega zavedanja, koliko so primerne količine, grejo vsi ti viški, vse to, kar rastline ne morejo počrpati, se seveda s padavinami spira v podtalnico. In spomnimo se, ko smo gledali tale zemljevid, o tem, kako zelo je okolje v Sloveniji obremenjeno v določenih predelih zaradi kmetijstva. Vidimo, da sicer tale del Ljubljanske kotline, ki je zelo kmetijski, torej je podobno, torej kritično obremenjen, morda v tem trenutku se lahko spomnimo še Goriških brd, vidimo, da so tudi zelo kritično obremenjena zaradi kmetijstva, no, ampak vidimo pa, da tudi v pretežni večini obpanonskih pokrajin, pa ne samo, da je kritično, je precej tudi močnega ali pa saj zmernega teh zelenih odtenkov, ker je šibko obremenjevanje okolja, je v obpanonskih pokrajinah, če vzamemo kot celota, bistveno manj kot pa v katerikoli drugi skupini slovenskih pokrajin. In ti močno do kritični odtenki v tej skupini pokrajin najbolj prevladujejo. Zavedamo pa se že, kje je tu problem. Če se podtalnica onesnaži preko neke kritične meje, potem to podtalnico ne bo več mogoče očistiti in ljudje bodo pili pravzaprav zastrupljeno podtalnico oziroma je ne bodo več smeli piti, jo bodo smeli lahko uporabljati samo za neka gospodinska opravila, kar bi bila izjemna škoda. Kakšne pa bi že lahko bile rešitve, da ne bi prihajalo do tovrstnega obremenjevanja okolja? Spomnimo se problemov slovenskega kmetijstva, pobrskemo po vseh problemih, ki smo jih obravnavali, kateri problemi vplivajo, kakšne dejavnosti bi lahko vplivale na zmanjšanje onesnaževanja. Zagotovo bi bilo to uvajanje morda nekih poljščin, ki bi potrebovale manj teh umetnih gnojil, zagotovo bi bilo to tudi boljša izobrazbena sestava prebivalstva, kjer bi lahko bolj smiselno, v primernejših količinah, ob najbolj pravih trenutkih dodajali tisto, kar rastline potrebujejo, ali pa kakšne vrste kmetovanje. Takšno, ki okolja sploh ne obremenjuje, to je ekološko oziroma biološko oziroma sonaravno. Saj morda po gričevjih, če že ne tam tudi po ravninah. Toliko o kmetijstvu. Gremo naprej. Gremo na gospodarstvo v ožjem smislu. Glejte, v geografiji oziroma v znanosti in raziskavah uporabljamo neke podatke, ki nam nekaj prikazujejo. Jih pogledamo in ko pogledamo te podatke, rečemo, da so nam nekaj prikazali, da so nam dali vpogled v neko stanje.
takim podatkom rečemo, da so to kazalci. Torej, kazalci nam kažejo neko stanje, nam dajo pogled v neko stanje ali v družbi ali v pokrajini ali pač kjerkoli. No, in glejte, skoraj katerikoli podatek oziroma kazalec pogledamo, nam bo ta pokazal, da bolj kot gremo proti vzhodu Slovenije, torej bolj kot gremo proti obpanonskim pokrajinam, slabše ljudje živijo. Kvaliteta življenja je pogosto vezana na službo. Če imajo ljudje slabe službe, potem bodo logično tudi slabše živeli. Sploh pa, če služb nimajo. Če imajo slabe službe, garajo, delajo v težkih pogojih, ves čas so v skrbeh, a služba bo, a ne bo, a bo konec meseca ostalo še kaj denarja za vse račune, ali sploh bo plača, ali bo sploh podjetje zdržalo do konca meseca ali ne. In seveda to se pozna na zdravju ljudi, ne samo na zdravju, pozna se na mnogih drugih stvareh. Skratka, skoraj da ne katerkoli kazalnik bi pogledali, bi videli, da so v obpanonskih pokrajinah podatki najslabši. In to velja tudi ali pa predvsem za gospodarstvo obpanonskih pokrajin. Kaj to pomeni konkretno? Služb je manj kot v drugih predelih Slovenije. Zaposleni tudi zaslužijo manj v teh službah, kot pa recimo, če bi pogledali neko podobno službo, neko podobno podjetje v drugem delu Slovenije. Cene storitev so zaradi tega nižje v obpanonskih pokrajinah kot v katerih drugih delih Slovenije. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker ljudje manj zaslužijo in imajo manj denarja, ki ga lahko zapravljajo za razno razne storitve. Seveda spet tisti, ki so potem zaposleni v tovrstnih dejavnostih, spet manj zaslužijo in smo v nekem začaranem krogu. In že pri kmetijstvu smo tudi povedali, da je kmetijstvo v tej skupini slovenskih pokrajin najpomembnejša gospodarska dejavnost. Da so druge gospodarske dejavnosti enostavno slabše razvite kot pa kmetijstvo. In kje potem iskati zaposlitev, službo izven primarnega sektorja? V glavnem samo po večjih mestih. Katera pa so ta večja mesta? Odprimo zemljevid pa si poglejmo. Aha, istočasno lahko pogledamo še imena naših pokrajin, ki smo jih prej pogledali. Torej, poglejte po zemljevidu, kje vam piše Goričko, kje vam piše Slovenske Gorice, kje vam piše Haloze, kje je Bizeljsko. Lahko vam piše samo Bizeljsko, lahko vam piše Bizeljsko Gričevje. No in potem poglejte še, lahko da vam ne piše Pomurska ravnina, lahko da vam piše Pomurje, potem, kje vam piše Dravsko polje, je vzdolž reke Drave med Mariborom in Ptujem, no pri Ptuju je Ptujsko polje in pa dol med Novim mestom in Brežicami je pa Krška kotlina. No zdaj pa ta večja mesta, v katerih so na voljo zaposlitve v sekundarnem, terciarnem in pa v kvartarnem sektorju. Zagotovo najpomembnejši je Maribor, naše drugo največje mesto, potem pa še nekaj ostalih Ptuj, potem Murska Sobota, dol spodaj Krško in pa Novo mesto. V teh mestih se vendar nahaja tudi kar nekaj pomembnih podjetij, ki dajejo možnost zaposlitve. Pa vendarle, služb je premalo za vse. In to se kaže v temu, da ko smo se pogovarjali o migracijah v Sloveniji, smo to že izpostavili, dve stvari smo izpostavili. Prva je ta,
da precej ljudi vsak dan se vozi na delo v druge predele po Sloveniji, številni pa tudi v Avstrijo. Zaradi bližine Avstrije se številni vsak dan vozijo v Avstrijo. Nekateri pa sploh odidejo od doma zaradi službe za dalj časa. Tem se reče, da so to, kako že, zdomci. No, in a se spomnite, v katerem delu Slovenije je največ zdomcev? Če ste pozabili, polistajte v učbeniku na strani 39 in poglejmo zemljevid, kaj nam že ta zemljevid prikazuje. No, in kateri odtenki barve prikazujejo, da je tam veliko zdomcev? A so to modri odtenki, a so to rdeče, oranžno-rumeni odtenki? No, kje je največ rdeče, oranžno-rumenih odtenkov? V kateri skupini slovenskih pokrajin? V obpanonskih pokrajinah. Torej vidimo zdomstvo zaradi pomankanja zaposlitve, tu je največ zdomstva in to je zaradi slabše gospodarske razvitosti. To je to, ko smo rekli, da bolj ko gremo proti vzhodu Slovenije, slabše je in tudi to je en izmed kazalnikov, ki nam dejansko odsevajo, prikazujejo to vrstno stanje v teh pokrajinah. Torej, še enkrat ponovim, po vseh kazalcih je vzhodna polovica Slovenije slabše razvita kot pa zahodna. In kako se zdaj to konkretno pozna, na kaj vse to vpliva pri ljudeh, vam bom pa pokazal v naslednjem prispevku. Pa mu prisluhnimo. Kakšno je zdravstveno stanje Slovencev? Odgovor na to vprašanje so iskali na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. V okviru projekta Zdravje v občini so izdelali, kot pravijo, zdravstvene izkaznice za vseh 212 slovenskih občin. Aleksandra Trupej, pozdravljena. V katerem delu Slovenije so ljudje bolj zdravi? Dober večer. Ljudje so povprečno bolj zdravi v osrednjem, manj pa v severovzhodnjem delu Slovenije. Kot vidimo na zemljevidu, je Slovenija v grobem razdeljena na pol. Na splošno so bolj zdravi prebivalci osrednjega in zahodnjega dela države, ki sta na zemljevidu obarvana modro. Povprečno manj zdravi pa so prebivalci vzhodnjega dela Slovenije, obarvanega rumeno. Najslabše je v Pomurju. Podobno je tudi glede umrljivosti. Občine z najvišjo stopnjo umrljivosti na zemljevidu so najtemneje obarvane, so na vzhodnem delu Slovenije. Tudi bolniška odsotnost dela je splošno daljša na severovzhodnjem delu države. Razlike so velike. Povprečno število dni bolniškega dopusta na zaposlenega je od 9 do 20 dni na leto. Hvala za zdaj. Poglejmo izjavo županje občine Črna na Koroškem, ki se je uvrstila med občine z najpogostejšo bolniško odsotnostjo zaposlenih z dela. Se mi pa zdi, da je vsekakor zaradi bolniškega staleža predvsem velik razlog izgorelost na delovnem mestu, dejansko tudi mogoče prekomerni stresi, pa ne nazadnje tudi stanje v družbi, ki je vse prej kot rožnato. Zakaj je zdravstveno stanje ljudi v vzhodnem delu Slovenije slabše? V Nacionalnem inštitutu za javno zdravje menijo, da je tako predvsem zaradi slabega gmotnega položaja ljudi. Prebivalci tega dela države imajo nižje dohodke, kot denimo prebivalci osrednje Slovenije. To pa pomembno vpliva na njihovo zdravje. S podatki so bili seznanjeni vsi župani in tudi Ministrstvo za zdravje. Ukrepe bomo seveda spremljali. Najlepša hvala. Tako, videli smo še eno skupino kazalnikov, ki so nam prikazovali, da dejansko bolj gremo v panonske pokrajine, slabše je. In seveda tudi slišali smo ključno sporočilo. To je zaradi slabšega gmotnega položaja, torej zaradi slabše razvitega gospodarstva. Tako kot sem že uvodoma to tudi predstavil. A je vse slabo? To pa tudi ni res. Vendarle imamo tudi nekaj stvari, nekaj prednosti, ki jih pa moramo še pri gospodarstvu tu izpostaviti. Turizem prinaša pomembno število zaposlitev in v tem delu slovenskih pokrajin je prisoten značilen ene posebne vrste turizem.
katere vrste turizem imam v mislih. Pomislite, ko smo spoznavali vrste turizma v Sloveniji, smo ugotovili, da je za ta del Slovenije značilen katere vrste turizem. Zdraviliški turizem, kajti v drugih krajih po Sloveniji ni izvirov mineralne vode, to sta dva, katera dva pa že. No, pomisli, če ne pa po zvezku poglej, in pa ni termalnih izvirov drugje, samo v glavnem tu so termalni izviri. Kakšna je razlika med mineralnim pa termalnim? Termalni izvir je izvir tople vode, medtem ko je mineralni izvir ne samo tople, ampak tudi vode polne mineralov. Uporabljamo ga lahko za polnjenje mineralnih voda, ustekleničenih, seveda pa tudi za bazene, in kjer lahko izvajajo določene terapije, ki bolnikom ustrezajo glede na določeno sestavo teh mineralov v tej vodi. To pomeni, vse posod po panonskih pokrajinah, kjer so našli, odkrili izvire mineralne ali termalne vode, tam so v glavnem postavili tudi zdravilišča. In pri zdraviliščih smo rekli, zdaj seveda, če se ne zgodijo neke take izredne okoliščine, kot so ravno sedaj, v tem času pač turizma enostavno več ni. Ampak tudi, torej to so res izjemne razmere. Običajno tudi, če nastopi neka gospodarska kriza, tudi takrat turizem je takšna gospodarska dejavnost, ki ta prva potegne takrat, ko kaj ti ljudje, ko začnejo šparati, takrat, torej najprej začnejo šparati pri običajno pri turizmu, pa vendarle, zdraviliški turizem je tako zelo poseben, ker traja v normalnih razmerah 365 dni na leto. In tudi, če je še takšna kriza, ljudje morda tudi zaradi krize še toliko bolj zbolevajo in so napoteni na neko rehabilitacijo, okrevanje, na terapije v ta zdravilišča. In zaradi tega so pravzaprav zdravilišča najpomembnejši steber slovenskega turizma, kajti načeloma celo leto obratujejo približno enako merno. Vse čase v letu so, vsi časi v letu so primerni za obisk zdravilišč. No, in tudi energetika je del gospodarstva. Pri energetiki pa lahko izpostavimo še to, da katere elektrarne vam padejo na pamet, na misel, če pomislite na obpanonske pokrajine, če pogledate po zemljevidu, pa najdete kakšno elektrarno v obpanonskih pokrajinah. A imamo v obpanonskih kakšne hidroelektrarne? Imamo jih nekaj na Dravi, ko smo rekli, da je najprimernejša reka za izkoriščanje hidroenergije, in pa na spodnji Savi gradimo novo verigo hidroelektraren. Seveda to sodi v obpanonske pokrajine. Dol ob spodnji Savi se pa nahaja še ena elektrarna. Po moči najpomembnejša, najmočnejša slovenska elektrarna, to je v Krškem jedrska elektrarna Krško. Vendar pa po količini energije, ki jo porabimo, ne pozabimo, samo polovico energije iz jedrske elektrarne Krško dejansko gre v Slovenijo, drugo polovica pa gre na Hrvaško, saj smo solastniki te elektrarne. Tako, s tem smo z gospodarstvom zaključili, ostala nam še poleg češnjic na torti za danes še poselitev. Češnjice na torti pa bomo prihranili za našo zadnjo uro geografije. No, kaj povedati o poselitvi? Spet izhajamo iz izoblikovanosti površja. Sprva najprej izhajamo iz izoblikovanosti površja, da vidimo, kakšne so
teoretični pogoji za poselitev, potem bomo pa pogledali še praktične, kako je pa to v realnosti. Torej, če je površje ravno, tam so načeloma najboljši pogoji za poselitev, za gradno, naselji, infrastrukture in tako naprej. Torej, na ravninah so dobri pogoji za poselitev. A se spomnite, ko smo pregledovali izoblikovanost naselij, kakšne vrste jih delimo in smo rekli, da obstajajo obcestna naselja. No, obcestna naselja, sicer imamo eno takšno obcestno naselje tudi v neposrednji bližini Kranja, pa vendarle so dolga obcestna naselja najbolj značilna v slovenskih obpanonskih pokrajinah, še posebej v Prekmurju, če se lahko tako izrazim. Poglejmo na strani 129, imamo fotografijo enega takega dolgega obcestnega naselja, res tipični primer obcestnega naselja. Ne se spomnite, ko sem razlagal, da za hišami so pa potem njihove njive v takšnih dolgih pasovih. Vidite, da vsaka njiva tu na tej fotografiji je skoraj da ne drugačne barve in to je res lepo vidno, kako gre torej v enaki širini, kot je hiša, se potem nadaljuje tudi in njiva do prve naslednje ceste, pa potem še čez dno. To lahko smatramo oziroma predvidevamo, da je vse to stvar lastnikov, torej tistih lastnikov, ki živijo v tej hiši. No, kako pa, kakšne vrste naselja so pa značilna za Gričevja? No, tam smo pa rekli, da so razpršena naselja. A je tako? No, in imamo recimo tudi na strani 129, imamo ta eno takšno razloženo naselje. Vidite, da ena hiša tu, ena hiša tam, pa spet tam, pa tam. Skratka, ni nekega jasnega središča naselja, kot je recimo to pri ali zaselku ali pri gručastem naselju. Ali se da na Gričevjih lažje ali težje živeti kot po hribovjih? Enako vprašanje smo si postavili že pri obsredozemskih pokrajinah. In tudi tam smo ugotovili, da lažje se gradi po Gričevjih kot pa po hribovjih. To pomeni, teoretično, zaradi ravnin, zaradi nizkih gričev so teoretični pogoji za poselitev dobri. Kaj pa praktično? Praktično pa, če nimaš službe, kako boš preživel? In pri gospodarstvu smo povedali, da so službe v tem delu Slovenije največji problem. Ker služb ni, se ljudje iz teh območij že desetletja odseljujejo po Sloveniji ali pa v tujino. V praksi to pomeni, da je po eni strani vedno več praznih hiš, vedno več praznih domov. Po drugi strani pa, če ni služb, tudi ni povpraševanja s strani potencialnih kupcev po hišah, po stanovanjih. In kdorkoli že ima hišo stanovanje, pa ga želi prodati, če ni povpraševanja, a bodo šle zaradi tega cene gor ali dol. Seveda, ker je veliko ponudbe in malo povpraševanja, to pomeni, da gre cena dol. In še enkrat se spomnimo, ko smo se na primeru predalpskih pokrajin pogovarjali, kakšen velik pritisk je na predalpske pokrajine, kakšna velika želja ljudi je živeti v predalpskih pokrajinah, ker je pač tam dovolj služb in seveda stanovanj hiš je tam premalo, ker ko se prodaja, je veliko povpraševanje, veliko kupcev, ki se dobesedno stepejo za tisto, kar je na voljo, pa tudi, če je slabe kvalitete in zaradi tega cena zelo narašča v predalpskih pokrajinah. Torej vidimo v obpanonskih pa pada. In zaradi tega tu lahko zdaj bolj osmislimo tisto, kar smo rekli. Če primerjamo neko povsem enako stanovanje na neki povsem podobni lokaciji, v Ljubljani ali okolici, pa v Kopru,
pa v Kranju, pa v Mariboru ali pa v Prekmurju, recimo na Goričkem, bomo ugotovili, da za ceno enega stanovanja v Ljubljani ali ob obali dobimo eno stanovanje pa pol v Kranju, dve stanovanji v Mariboru in pa morda tri stanovanje ali pa že kar po cele hiše nekje na Goričkem. Zaradi tega, ker enostavno ljudi, ki bi si želeli tja preseliti, jih ni. Ali pa saj ne tako zelo veliko, da me ne bo kakšen prijel za besedo. A ne? Tako, toliko za danes. Bili smo kratki in jedrnati, za zadnjo uro geografije pa nam je ostalo samo še najslajše. Več pa po oglasih. Srečno!